Evo, pa smo že na polovici najnega dopusta. Četrti dan sva se odločila, da imava športni dan in se s kolesi odpraviva do reke Nadiže. Pred nama je dobrih 20 km. Pot je zelo raznolika, malo je asfalta, malo makadama, najdejo pa se tudi gozdne poti. Prvi postanek sva naredila že pri prvih nekaj kilometrov in sicer, da sva si ogledala korita Nadiže. Sva pot nadaljevala do Napoleonovega mosta. Kamnit stopničast most nad ozkim kanjonom Nadiže je bil zgrajen leta 1812. Potem pa sva prišla do reke Nadiže, kjer sva se malo osvežila in si nabrala moči za strme klance, ki so bili pred nami. Ko sva prišla nazaj do Kobarida, sva si povsem zasluženo privoščila tudi džakuzi. Na voljo pa sva imela tudi letno kuhinjo, tako da sva si za večerjo spekla čevapčiče.